Ko je včeraj prevzemal številko ena, še ni mogel vedeti, da bo danes maratonec odtekel v zadnji krog številko tri. Še zjutraj optimističen in nasmejan. Upam, da pač prosede taka, kot pač mora biti, in to je prosedna sodba. Je že kmalu stresal nervozo nad kamerami in na to ura streznitve. 3 leta zapora in 2 leti prepovedi županovanja. Prodaja te občinske parcele leta 2007 je bila vnaprej dogovorjena s podjetjem Serving. Da se poseben na kožo pisan pogoj vnese v razpis, je poskrbela direktorica Koprske občinske uprave Sabina Mozetič. Cenilec Rajko Srednik pa sploh ni opravil cenitve, ampak je ceno določil po navodilih občine. Lahko da je Koper danes lep, ampak delati je treba zakonito, je obrazložitev sodbe sklenila sodnica. Župan je ni slišal, takoj po izreku so namreč vsi trije z odvetniki vred odvihrali iz dvorane. Volilno leto, no, po 12 letih, pač vsi smo pričakovali, da prej slej bo se najdli, pač se bo izmenili in pošlihte tako, da me bojo nekako obsodili in da se me na tak način rešijo županovanja, pa je očitno sem bo teč faktor. Dejstvo je, da to politična sodba in čisto nič drugega. Boriš, to je za ljude. Sljivka, samo to besedo bom uporabila. Zakaj? Pa kajš, vi ste na luni. Hvala lepa. Gospod Mihajlovič, vas so vzeli v službo. Mislite, da zdaj jo boste zgubili? Vsi bomo enkrat zgubili. Glejte, dokazi so bili tako trdni, da jaz sem bila vaš čas trdno prepričana v to, da bo obsodilna sodba. Žal ste zbežali prezgodaj ven in ste zamudili obrazložitev sodnice, ki je bila fantastična. Popovič je že napovedal bitko z vsemi pravnimi sredstvi. Obsodba pa ni ovira, da bi se pustil odgnati. Jeseni bo med kandidati. Seveda, vsekakor. Dobro ali upirano? To pa ne vem še. Če bo višje sodišče pritegnilo obsodbi, pa se bo moral posloviti od obeh stolčkov, županskega in državno-svetniškega. Županovih poti v tole stavbo pa še ni konec. Začenja se sojenje zaradi menjalno prodajnih premetank še eno občinsko parcelo. Še pred koncem leta pa ga čaka proces, ker je koncesijo za kopališče podelil svojemu družinskemu podjetju. In seštevek vseh postopkov pokaže, da je vsaj med župani nesporni rekorder. Več kot 30 se jih je nabralo, skoraj polovica zaradi prehitrega jezika.